Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljoš Pertinač. Od parlamentarnih volitev je minilo že 18 dni, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Se spomnite Kemisa, Termita Moravče, Hoč, Lafarža ali pa še celo Salonita Anhovo? Sloveniji morda grozi nova ekološka katastrofa. V podjetju Melamin v Kočevju naj bi razneslo kotel v proizvodnji. 5 oseb žal še vedno pogrešajo, kar nekaj jih je poškodovanih, od tega sta 2 človeka v kritičnem stanju. Le upamo seveda lahko, da to ne pomeni nove sezone ekoloških katastrof. Sedaj pa se lotimo 125. oddaje jubilejne 5. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali, nam grozi lakota, kako prehransko varna je Slovenija. Nam v Sloveniji grozi lakota in kakšne rešitve na področju prehranske varnosti so nam na voljo, bomo vprašali našega posebnega gosta, strokovnjaka za prehransko varnost in direktorja prodaje v Pan Organicsu, Nika Miholiča. Niko, toplo pozdravljam. Zdravo, zdravo. Najprej bi te vprašal, Niko, zelo veliko operiramo zdaj s tem terminom prehranska varnost. Kaj v resnici pomeni prehranska varnost? Prehranska varnost jaz razumem seveda kot termin, ki označuje samo oskrbo pri nas. Dosti je govora o tem, še posebej zaradi vse krize, ki se dogaja v Ukrajini. Ampak mogoče malo napačno gledamo na vse skup to, zaradi tega, ker tudi strokovnjaki pravijo, ni toliko problem samo skrb ali pa dobava hrane, koliko je pač problem dvig energentov, dvig materialnih stroškov, zaradi česar bo pridelava toliko dražja. Mi moramo vedeti, da mi drugače prehransko nismo tako slabo samooskrbni, namreč bi rekel, jajca imamo, se pravi, v jajcih smo kar 95% samooskrbni, v žitih 88, v mesu 84, v medu 67, ampak ki najbolj boli je sfera zelenjave. V zelenjave smo leta 2020 bili zgor 48% samooskrbni. Pa še tu je dejanska težava, zaradi tega, ker samooskrba v Sloveniji pomeni pridelava in pridelki, kjer so na voljo od meseca, od sredine maja ali pa mogoče od začetka maja, pa tam do konca septembra, do sredine oktobra. Takrat pa seveda pride vreme, ki seveda vso zunanjo pridelavo uniči oziroma onemogoči, kar pomeni, da brez rastlinjakov, brez ogrevanih rastlinjakov, osvetljenih rastlinjakov za visoko tehnološko pridelavo pač ne moremo biti tako visoko samooskrbni. Zakaj recimo, Niko, smo toliko švoh pri zelenjavi, praviš, ne, če tako laično pogledam, vsi imamo skoraj nek vrt, pa neko zelenjavo pridelujemo na njem? Po mojih ocenah, predvsem zaradi tega, ker je pridelava zelenjave trenutno tudi ta najtežja, najbolj stroškovno obremenjena in tudi predvsem zato, ker pri zelenjavi je potrebno tudi dosti delovne sile. Se pravi, mi smo za 4 hektare oziroma trenutnih 4 hektare zaposlujemo med 60 do 80 ljudi. Govorim o celotnem sistemu, ampak vseeno. Govorimo o 4 hektarih, pokriti površin. Medtem, ko vem za kmetje, nimam nič proti njim, tudi to je treba biti, hvala Bogu, da so in hvala Bogu, da tudi oni obdelujejo zemljo, pa ki jaz poznam več družin, kjer imajo po 100-200 hektarjev, pa je zaposlen ena oseba oziroma dela zgolj znotraj družine in seveda z visoko mehanizacijo, z modernimi traktori, ki se že tako rekoč sami vozijo. In tam pač tega ni treba in je seveda lažje, se ne rabiš ukvarjati z odmi, ne rabiš izdajati plači in tak naprej. Poljedelstvo dela bolj ali manj rinfuzo, se pravi v velikih količinah in ne rabijo pakirati. Zelenjava se mora pakirati za trgovske sisteme. Moreš dan danes že narediti nekaj na sami znamki, da se bo tvoj paradižnik ali tvoja solata prodajala bolj, kot se prodaja od konkurence. Se pravi, mora biti marketing, mora biti PR odzadi, se pravi samo oglaševanje. In seveda vse ostalo, ki je pač vezano na samo zelenjavo. In zaradi tega jaz mislim, da se vedno manj ljudje odločajo. Kar pa se trenutno kaže, in to je tisti strah, kjerega seveda se vsi bojijo, tudi stroka, je, da ravno zaradi tega, ker se stroški višajo, predvsem gnojila, predvsem energenti, da se bo vedno manj ljudi za to odločilo. Jaz lahko čisto povem, Slovenija sicer še je bila v mejah normale, namreč
Mi, glede na to, da pridelujemo skozi celo leto, se pravi 365 dni, največji stroški so seveda november, december, januar, februar, kjer je potrebno rastlinjak osvetliti, ko je to potrebno, ko pač ni sol sonca in seveda tudi se segrevati, da lahko solata v takšnih pogojih tudi zraste. V letu 2022 se je elektrika v Sloveniji zdignila, pa bom povedal po naših cenah, za 200%. 200%? Za 200% dvig. Ampak da še vas bolj prestrašim, v Avstriji, ker tudi pridelujemo, ker imamo rastlinjak, se pa je elektrika povečala za 600%. Marija, še pravi še trikrat več kot pri nas. Ja, seveda. In moram reči, da hvala Bogu, nabavniki v trgovskih sistemih in v Sloveniji in v Avstriji, s katerimi sodelujemo, seveda tudi drugod, kam dobavljamo, seveda to razumejo. Ne? Razumejo, da kakor grejo stroški pridelave gor, je tudi jasno, da bo šla cena hrane gor in ni bilo nekih komplikacij pri dvigovanju cen. Je pa seveda ni samo zdaj vprašanje, ali bodo se trgovci strinjali, in tak naprej na koncu je potrebno videti, kaj je naš kupec sposoben sploh plačati. Se pravi, če te prav razumem, ti praviš, da recimo ta trenutna vojna v Ukrajini ni toliko problem zaradi dobave hrane, recimo zaradi Ukrajine ali prekinitve dobave iz Ukrajine pa Rusije, ampak predvsem zaradi cene rasti energentov, kar se pol prizna pri pridelavi in seveda tudi pol pri končni ceni pridelave, ne, hrane. Seveda, to plus to, da recimo ogromno gnojil uvozimo iz Rusije, aha, to je seveda problem in tudi določene sorovine, ki so potrebne za našo pridelavo, ne si bo za predelavo ali pa za samo primar za pridelavo, jih uvažamo z omenjenih držav in tu so zdaj dobave motene seveda in prihaja pač do samih težav. In zdaj, za leto so še rekli vsi kmetje oziroma ogromno kmetov, da so si naredili zalogo za naprej, vprašanje bo, kaj bo kasneje. Ne? Bistven strošek, ki pa se tudi dvignil in ga tudi ni za zanemariti, je pa seveda transport. Transport pa se je že dvignil v času korone. Z začetkom dviga na Kitajskem, ko je, ne vem, včasih kontejner stal med 500 do 1500 dolarjev, zdaj ga tudi ti zaračuna do 10 tisoč. In to so seveda stvari, ki vplivajo potem na te dobavne verige in na same dobave in če nimaš dobrih vest, če nimaš dobrih dobaviteljev, ki so seveda lojalni, ki seveda ti bodo rezervirali oziroma bodo čakali na tebe, imaš seveda lahko problem. Je pa seveda drugi problem, da vsi dobavitelji so se zelo hitro seveda navadili na ta trend, ne? In jaz verjamem, da marsikomu tudi ni, so vse cene tako poskočili, koliko so dejansko potem oni dvignili ceno materialo. Seveda, vsi so se želeli vključiti na ta vlak in zakaj se ne bi, ne? Ja, se ravno to sem te hotel vprašati. Ne? Zdaj, hrana se drži, ne? Posebej v zadnjem času to vidimo tudi čist navadni potrošniki, da tako rečem, ampak po drugi strani vse je ni bilo takih skokov, kot si ti zdaj opisal, recimo, da se je transport podražil, pa energenti, pa to. A gre tu malo za učinek tiste žabe, ne? Ki se počas kuha v vodi, pa mi tega sploh še ne čutimo pravzaprav, ne? Končni potrošnik. Ja, zdaj, neka statistika je, da so se stroški na splošno nekim povprečju med 5 do 10% povečali. Ne? Vse je zdaj logično, ne? Če se tebi elektrika poveča za 200%, tebi elektrika v sami proizvodni ceni pomeni en del. Ne? Zdaj ti ne moreš zaradi tega sorazmerno celotnega končnega produkta dvigniti za to. Ne? Ampak verjamem, da marsikdo šel na to žogo. In zaradi tega se pri marsikomu to tudi pozna. Ampak moram reči, da tudi trgovci, tu treba jih pohvaliti, vse kar se tiče naših trgovcev, niso šli takoj na avtomatske dvige njihovih marž, oziroma da bi sporedno takoj dvignili tudi cene. Govorim za zelenjavo, jaz seveda ne morem govoriti za vse, tudi ne morem govoriti, kako se drugi spogajajo, ampak enostavno na začetku je bilo tako, lej, zdaj, s časoma pa se bo tudi to dvignilo, ampak spet, ne bodo tu taki dvigi, da si zdaj človek ne bi mogel privoščiti. Zdaj, pri zelenjavi recimo, še posebej pri slovenski pridelani zelenjavi. Tu je en taki paradoks, ki mene dosti krat razkuri, še posebej zaradi tega, ker ko gremo na špricar, na pivo, na kavico, na čaj, na kavarni nikdar ne vprašamo, ali je kava 1,2 evra, kot je recimo pri nas v Ljutomero, ali pa je to 2 evra, tako kot je recimo v Ljubljani, ne vem koliko zdaj je. Ne vprašaš, kupiš pa je, ne? Pri zelenjavi
Pa gremo gledati na cente. In če je solata 0,79 centov, medtem ko je slovenska 0,99, marsikateri kupec raje vzeme italijansko za 0,79, kot pa vzeme slovensko. Kar je totalno skregano, zaradi tega, ker denar gre neposredno v Italijo, medtem ko denar tistih 20 centov, kar bi dal več za solato, recimo, bi ostal v Sloveniji, je denar, kjer dejansko podpira slovensko gospodarstvo, slovensko kmetijstvo in ena zadnje daje ljudem, lokalnim ljudem, ki so zaposleni kruh. Ti pol praviš, da je pri hrani, še posebej pri zelenjavi, ta elastičnost popraševanja pol zelo velika, ne? Jaz se pravim, da je Slovenija na pravi poti, kar se tiče kupujmo lokalno. Tu je ministrstvo za kmetijstvo in agencija za kmetijske trge naredila dosti dobrega. Namreč precej so reklamirali, kupujmo domače, kupujmo lokalno, jaz se spomnim, bilo je med poročili, se pravi v prime time, to so drage reklame, tako da so delali v tej smeri. In napram ostalim sosednjih državam, okay, tudi sodelujemo, Mađarska, Hrvaška, Avstrija je fenomen, to je drugo. Z Avstrijo, Avstrija je trendsetter, kar se tiče kupujmo lokalno, odnosa do lokalnih predelkov, tega ni nikjer. Slovenija capla za Avstrijo in to v dobrem, v pozitivnem smislu. Namreč pred nas je vedno več tega, ljudje se zavedajo, kaj to pomeni. Ne? Škoda pa je, da se mogoče tega še ne zavedamo bolj. Namreč kaj, Slovenija kot država z 20.000 kvadratnimi kilometri površine in z 2 milijonoma prebivalcev, bi lahko prehransko varnost, govorim za zelenjavo, zelo enostavno rešili. In to je nekaj, kar bi seveda nov minister ali ministrica mogla k temu iti zaradi tega v to smer, ker tako lahko se hitro rešimo neposredne neodvisnosti od tujih trgov. Veš, kaj predlagam, Niko, da si zdaj vzameva krajši premor, v redu, pa po oglasih poveva, kaj je treba vse urediti, tako da ne nam uiti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo z komentiranjem, kako prehransko varna je Slovenija. Ostanite. Hvala. Ponovno pozdravljen. Z nami je še vedno naš posebni gost, Niko Miholič, direktor prodaje iz podjetja Pan Organics. Pogovarjamo pa se o tem, kako prehransko varna je Slovenija. Niko, predno gremo na to, kaj bi morala Slovenija storiti, da poveča pač preskrbo s hrano, kaj bi morale biti poteze novega kmetijskega ministra. Predlagam, da nam pobliže predstaviš pač vaš projekt, vaše podjetje. Ne? Kaj je v resnici Pan Organics? Mislim, da ste začeli, vaš prvi produkt je bil česnek, ne, ampak od takrat se je že veliko stvari zgodilo. Izvoli. Res je, Pan Organics je danes že podjetje, začelo pa se je v bistvu z kmetijskim gospodarstvom. Aha. Naš lastnik Mario Kurtović, ki je v bistvu vse skupaj začel. Še danes se pogovarjamo, ne, in marsikdo reče, ja, pa kak si se ti, Mario, spravil v to. Ne? Moram reči, da res človek z izredno poguma in z veliko vizijo in to, da se je takrat loto pridelave česna, nekdo, ki nima kmetijskega odzadja, zbral okoli sebe ljudi, ki so seveda lahko agrarno pomagali, da se je česen seveda pridelal in potem samo gradil na ekipi, malo kasneje sem se pa potem tudi jaz pridružil, sem ga vprašal, če rabi pomoč in seveda sem rade volje se vrnil v Ljutomer. Takrat je potem tudi šel v borovnice, smo potem skup začela delati na blagovni znamki Česnek, potem na borovnicah. In vseh teh zadev se je lotil precej zelo pogumno in zelo vizionarsko. Najbolj pa še ta rastlinjak, kjer pridelujemo, se pravi na bioponičen način. To je rastlinjak, kjer se solata in zelišča pridelujejo skozi celo leto in sicer v tako zvanih premičnih žlebovih, kjer deluje recirkulacijski sistem namakanja. Namreč, naši rastlinjaki privarčujejo 95% vse vode. Se pravi, mi vzamemo iz podtalnice in potem ta voda kroži v samem rastlinjaku in potem mi vode ne vračamo nazaj v podtalnice. Namreč, to je ena izmed največjih težav v kmetijstvu, se pravi, da se umazana voda, zgnojili s pesticidi, seveda potem vrača v podtalnico in seveda vpliva na našo vodo.
visoka tehnologija, kjer se mi lotevamo, kjer imamo mi v rastlinjakih v Sloveniji in v drugih državah, pa tega ne dela. Spravi, ne uporabljamo pesticidov, privrčujemo vodo, govorimo o naravi prijazen način pridelave. To, kar mi pridelamo na enem hektaru, je enakovredno 10 hektarjem na zunanjih površinah. In tega se Mario loto tudi takrat, ko je bilo, ko še o tem se nič ni govorilo. In seveda, prva leta so bila težka, dosti napak se je zgodilo, ampak smo preživeli. Smo preživeli in šli naprej in dejansko uspeli z slovensko zelenjavo priti celo na avstrijski trg. Imeli smo dobre odnose z slovenskimi trgovskimi sistemi, so sprejeli vse naše pridelke, tudi živo solato. Yeah. In potem smo potem tudi šli na avstrijski trg in smo dejansko 3 leta vozili iz Ljutomera slovensko zelenjavo v Avstrijo, ker ponavadi je ravno obratno, ampak je uspelo. In takrat je bil seveda tudi Marjotova ideja, da je čas, da seveda gremo in se lotimo tujih trgov. In takrat smo prvič začeli delati na tem, da ustanovimo firmo v Avstriji in začnemo iskati zemljo. In prvo je to bilo na avstrijskem Koroškem z našimi slovenskimi Korošci v Avstriji. Potem smo videli tam, da je mogoče malo bolj mrzlo kot v naši štajerski prilekiji. In potem smo našli tudi v Zudštajmak, v Cmureku, se pravi tik ob slovenski meji, smo našli dobro zemljo, zelo odprtega župana. In tam lokalne ljudi, ki so nas v bistvu zelo toplo sprejeli in takrat smo v 2018, potem v 2017 naredili rastlinjak v Avstriji in od tam naprej potem dobavljamo solato in zelišča tudi v Avstriji, najprej v avstrijskih Hofer. Zdaj pa smo kar močen partner avstrijskega Spara, to je sistem 16-krat večji kot v Sloveniji, se pravi Spar, pa v avstrijski Lidl. Z Sparom sodelujemo in v Avstriji, in v Sloveniji, in na Hrvaškem, z Lidlom in v Avstriji, ter tudi v Sloveniji. Zdaj pa smo še tudi naredili in dokončali rastlinjak v Romuniji. In tudi tam seveda vedno gremo potem z tistimi partnerji, kjer imamo že izkušnje, pa s katerimi smo že dejansko delali. In tu se ne stavljamo, se pravi, ta ambicioznost in ta seveda pogum, ki ga ima Mario in seveda našo celo vodstvo, nas šiba naprej, namreč v decembru 2021 smo podpisali pogodbo o stavbni pravici, to je v občini Fürstenwalde Spree, to je v deželi Brandenburg, se pravi poleg Berlina. Sosednja občina, kjer stoji Giga Factory od Tesle, tudi tam je mimo župan je rekel, če ima oni Tesla Factory, jaz hočem imeti nek moderno pridelavo, visoko tehnološko zadevo. Zanimivo, ja. In tam bomo res zdaj v naslednjih mesecih pričnemo z gradnjo in bomo res postavili najbolj sofisticiran, najbolj tehnološko dovršen rastlinjak, s katerim se bomo seveda tam predstavili berlinski javnosti, namreč vseeno Berlin kot ena prestolnica urbane kulture na splošno takšnega urban stila, bo to seveda dobro prevzel, že tako, ko se zdaj pogovarjamo, so vsi zelo navdušeni in verjamemo, da bo tam še šlo samo naprej. Naslednji cilji niso kaj zaskrivati, že tako tak širitve v Sloveniji delamo, širili se bomo na Madžarsko, Češko, Hrvaško, Srbijo, namreč mi vedno iščemo tiste države, seveda, kjer to vrstna tehnologija še ni prisotna. Recimo na Poljskem je in tam je dosti predelovalcev, ki se že s tem ukvarjajo, ne greš pač tja. Ne? In išče seveda države, kjer seveda to je, kjer še to vrstnega sistema ni. In ravno zaradi naših izkušenj, ki jih imamo, se pravi, ker že 7 let delamo s tem sistemom, ki smo ga popolnili, ker dejansko že tudi res v nulo poznamo tehnologijo, imamo seveda načrte tudi izven Evrope, govore o Ameriki, govora je o arabskem svetu, tako da cilji so zelo visoki, to moram reči. Ampak če jaz prav razumem, ta vaš sistem ne pomeni, da rabite na neke tisoče hektarjev, ne, zato da lahko pridelujete. Na manjših površinah tako. Vi imate zelo velik ta donos. Ne? Tako, se pravi, donos, kar ga mi pridelamo na 1 hektarju, je enakovreden 10 hektarjev na zunanjih površinah. Govorim o solata. In to je ta stvar, ki je point vse visoke tehnologije v rastlinjaku. Seveda, moderni rastlinjaki z moderno tehnologijo ne bodo več potrebno zavzemali ne vem kakšnih prostorov, ne vem koliko območja, ampak bo dejansko zaradi visoke tehnologije to možno v manjšem prostoru. In to je
razvoj, to je razvoj civilizacije, to je razvoj tehnologije. So ljudje, ki včasih rečejo, ja, pa to je umetno, pa to... Ja, vse to sem hvala zdaj vprašati, kako bi ta strah, ne, kako rečeš tehnologija, se vsi strašimo, to je zdaj neka umetna hrana, to ni več naravno in tako naprej. Jaz bom tako rekel, ne, to je tako, če bi šok zobaril, pa rekel, gledajte, ne mi dajati injekcije, pa ne mi vrtati z vsemi novimi aparaturami, ja. Ne dajte to narediti, ko se pre 40 leti, ko se skleščami ja. Iz skladišča mi zobu njema. Ne, tehnologije se ni treba bati. Tehnologija nas je spravila do standarda, v katerem danes živimo. Vsi smo deležniki te tehnologije, jo uporabljamo, marsikomu je se življenje zaradi tega izboljšalo in seveda tehnologija napreduje tudi v pridelavi zelenjave. Mi se tu ne stavljamo, mi ravno zaradi tega, ker poznamo sistem in ker ga dopolnjujemo, delamo na umetni inteligenci, ki bo dejansko te naše rastlinjake povezovala, ker bo lahko predvidela določene dogodke, ne si bo vremenske, ne si bo dogodke v smislu količin, v smislu prodaje, se pravi, kdaj so paci prodaje, kdaj je vzpon prodaje. In da naša tehnologija to omogoča in zakaj ne bi seveda ljudem, ki so zaposleni, olejšali delo, in seveda s tem, da jim olajšamo delo na tem področju, lahko dajo svoj fokus v kaj drugega in seveda razvijajo kaj novega. Ful dobre stvari se dogajajo v kmetijstvu. Kmetijstvo danes ni več to, da ga poznamo, samo njiva pa samo traktor, ampak je veliko več. In če hočemo, ko se pogovarjamo danes o prehranske varnosti brez visoke tehnologije v kmetijstvu ne bo. Mi imamo danes tako močne podnebne spremembe, mi vsako leto gledamo, da pride ali pride zmrzala, ali pride toča, ali pride suša, potem televizije kažejo tiste naše boge kmete, ki so dejansko celo življenje delali in potem jim ena sezona ali pa en mesec slabega vreme dejansko uniči celi pridelek, potem seveda prosijo državo za zavarovanje, ampak to seveda ni življenje. Ti se celo življenje mučiš ali pa celo leto, da nekaj predelaš, potem pa te ena slaba vremenska ujma seveda lahko vse uniči in na ta način ne more delati. In seveda, mladi se zaradi tega ne bodo odločili za kmetijstvo, če vidijo pri svojih dedkih, pri babicah, pri očetih, da je taka malenkost lahko vse uniči. Ja. V rastlinjakih, v moderni tehnologiji pa tega ni, ker je zaščiteno, ker seveda zaščiti pridelek pred vsemi vremenskimi ujmami in do te izgube seveda ne more priti. Zdaj, Niko, živa solata mene fascinira, ne? Ker jo vidiš, bi se kar pogovarjal z njo. Čem je trik te žive solate? Ne? Tukaj ste vi močni na nek način. Ne? Se pravi, živa solata je tako naš primarni pridelek. Živa solata in seveda živa zelišča pridelujejo se že tako v omenjenem substratu. To so naravni substrati, nič ni umetnega, to je iz naravnih šotišč, iz Litve, Latvije in podobnih držav. To je tudi precej spucano z vsemi certifikati in podobno, tako da to niti malo ni sport, če bi kdo kde imel, je naša zemlja lahko veliko bolj. Ampak ta solata, kot se omenil, v sistemu premičnih žlebov, raste v takozvani premičnih žlebovih in zaradi tega, ker je ves čas skupaj s koreninico, ker mi solate potem od tega substrata ne odrežemo, ostane zgolj mala koreninica, ostane sveža, ostane solata sveža dalj časa. Pomembno je vedeti, da solato, ko enkrat odtrgaš od koreninice, v 48 urah zgubi večinoma svojih hranilnih vrednosti. Ja. Teda, ko ti enkrat odrežeš na jugu Italije ali pa na jugu Španije, v tistih velikih njihovih v Almeriji, ko enkrat odrežeš, pa potem to 4 dni potuje proti slovenskim oziroma na splošno evropskim trgovskim sistemom, ta solata nima kaj dosti hranilne vrednosti. Ta solata dejansko potem je kot ena celuloza, ker enostavno ona zgubi stik s korenino in pač vse hranilne vrednosti grejo v stran. Ja, bral sem celo, ne, da boš ti povedal, koliko je na tem, v tem resnice, da solata ve, ne, ko jo ti utrgaš in se na ta način celo brani, ne, da rata potem taka, ko bi rekel, manj užitna na nek način, manj dobra, ne, za jest. Ne bi bilo samo pri solati, ampak tudi pri drugih rastlinah, tako da ja. Tu še bodo potrebne kakšne raziskave, da bomo tudi to tem, dejansko ugotovili, kaj se dogaja z rastlinami. V kaki drugi vdaje, ko boš spet naš gost. Ne? Niko, rekla so v prvem delu in da ne bova ostala dolžna gledalkam in gledalcem. Zdaj, vemo, oblikuje se nova vlada, mislim, da ta hip še ne vemo, kdo bo novi kmetijski minister, ampak ti si človek iz prakse, poznaš razmere, tudi danes smo lahko to videli. Ne? Kaj ti recimo praviš, kaj so zdaj prioritete, kdorkoli že bo minister za kmetijstvo, kaj rabi narediti, kaj rabi Slovenija narediti na področju prehrane, zelenjave, pridelave in tako naprej, da ne bomo prišli v situacije, kot si jih opisal na začetku. Ja.
Ja, meni je predvsej svadilo zaradi tega, ker več se v mediji govorilo, da pa je kmetijski resor najmanj priljubljen in se ga vsi na nek način ukrepa. Ja, da ga nihče noče vzeti, ja, to imaš prav, ja. Tu imate v zadnji agenciju za kmetijske trge, kjer je dejansko razpisuje ogromne vsote denarja za razvoj, takšen ali drugačen. Tu imate prehransko varnost, v katerih je vseh bila dolgi jezik in floskule, samo skrba, ono tisto, to moramo rešiti. Ampak zdaj, ko pa dejansko se pa potrebno najti pravega človeka za to, pa ga ne najdejo oziroma se še nekako vsi tega otepajo. To je žalostno. Žal, jaz seveda upam, da bodo našli pravega človeka. Ogromno ljudi imamo mi, ki so sposobni ljudje, od, bi že rekel, za moje pojme, tudi na sami agenciji za kmetijske trge, so sposobni ljudje, ki se zavedajo, kaj so potrebe na samem terenu in na kakšen način izpela, da bo čim več investicij v samo kmetijstvo, se pravi v infrastrukturo, v mehanizacijo. Ampak glejte, problem, ki se trenutno nakazuje ravno danes, trenutno imamo mi poplavo solat v Sloveniji. Namreč, kaj se v Sloveniji dogaja? Slovenski pridelovalci, zadruge, kmetijska podjetja se ne morejo dogovoriti, kaj bi kdo delal. In potem vsi delajo, ali delajo vsi krompir, in ga potem seveda, ker delajo zgolj sezonsko, ne pa celo leto, je potem takrat kar naenkrat ful krompirje ali pa ful solate, pritiskal na trgovske sisteme, trgovski sistem seveda ne more vse naenkrat zeti, ker je tega preveč, potem grejo v medije in rečejo, ja, glejte, trgovski sistemi ne odkupujejo slovenske robe, kar sploh ni reč. Trenutno slovenski trgovski sistemi z odprtimi rokami jemljajo slovensko robo, to vam lahko zagarantiram, ampak seveda, ko pa pride poplava določenega pridelka, pa ne moreš vsega vzeti. Ne morejo prisiliti ljudi, da jejo sam krompir, takrat, ko je krompir. Glejte, sej, če imajo zdaj kmetje doma solato na nivah, imajo ljudje tudi na vrtu. Spravi, ne samo, da imamo vsi na nivah, ja, na vrtu imajo, tujina pritiska, trgovina pa je polna robe. Seveda, obrata ni in potem se stran meče in seveda na koncu trgovec vzeme to. Ampak zelo lahko je to rešiti. Če bi se kmetijska podjetja, zadruge in nasplošno kmetje začeli pogovarjati, to ni kartelno dogovarjanje. To je rečeno, gledajte, Gorenci, vi boste delali, pa zdaj bom čista pamet rekel, vi boste delali bučke, pa boste delali peteršilj korenina, pa še nekaj. Oni tam okoli, ne vem, komende in podobno, vi boste delali korenček, pa redkvico, pa ne vem se, pa ne vem se kaj. Primorci bodo delali papriko, kumare in tako naprej. Se pravi, se porazdeli, če nimaš mehanizacije za to, se je potem agencija za kmetijske trge, ki seveda razpise, da se vloži to, država pomaga z poroštvi, z krediti, z onim tistim in seveda lahko mi v zelo enostavnimi prijemi rešimo prehransko varnost. To govorimo za neko zunanjo pridelavo. Potem imam pa mi visoko tehnološko pridelavo, govorim paradižnik, kumare, paprika, solata, solatnice nasploh, jajčevec, jagode, kaj še, še par takih zadev, ki so ene izved bolj glavnih proprodajnih artiklov, ker mi lahko z malo vložka, če bi gledali v primerjavi z drugimi državami, dejansko pokrijemo v Sloveniji samooskrbo. Mi lahko dvignemo samooskrbo z omenjenimi zelenjavami tako visoko, da smo popolnoma neodvisni od Italije, Španije ali pa drugih držav. To se pravi, da bomo imeli slovensko robo od začetka januara pa do konca decembra. To pomeni visoka vlaganja, to so milijonske investicije, to je jasno, ampak mi se pogovarjamo, pa bom ti čist na pamet rekel, da z 200-300 hektari dejansko pokriješ potrebe slovenskih trgovcev pa Slovence. Nas je 2 milijona. Mi ne rabimo dosti, da dejansko pokrijemo potrebe slovenskega potrošnika. Ne rabimo dosti. Jaz vam povem, ne vem, Grčija ima 3800 hektarjev rastlinjakov. Nizozemska ima 9000 hektarjev rastlinjakov. Španija ima 43 tisoč hektarjev rastlinjakov. Mi rabimo 200 hektarjev rastlinjakov. In za 200 hektarjev rastlinjakov lahko pokrijemo in rešimo prehransko varnost, kar se tiče zelenjave, ki je seveda zelo pomembna, slovenski problem. In to je tisto, kar bi se zdaj država mogla zavedati, kar bi se minister mogel zavedati, se pravi, takoj začni iskati in bistvu vlagati v čim več razpisov v kmetijsko infrastrukturo, da se seveda lahko vlaga v to, ampak pod pogoji. Ne, da zdaj pride nešče, ki je, ne vem, bom temu rekel, nek preračunljivec, da se tako izrazim, ne, pridi z določenimi pogoji, zaposlil bom toliko pa toliko ljudi,
od trgovine imam dogovorjen odkup in tak naprej. Ker najslabše, kar se lahko zgodi, ja, pride do razpisa in zdaj vsi bomo šli v papriko. Ja, pa ne morajo iti vsi v papriko, ja, zato bo te paprike preveč in bo padla cena in se trgovec se bo smejal in bo seveda tam vložen denar v nekaj in bodo firme začele propadati. Dejansko se vlaga v zadeve, kjer seveda potem predelovalec tudi dokazuje v razpisu, da ima odkup dogovorjen, da bo zaposlil ljudi in tak naprej. In tak se potem pridobiva točke. Še enkrat, govorim o 200 hektarjev. Marsikjeri poljedelec ali pa živinorejec z družino ima dosti več hektarjev doma. In če bi našli mi teh 200 hektarjev, če bi našli denar in dejansko preusmerili razpise v vlaganje v kmetijsko infrastrukturo, v predelovalno infrastrukturo, se pravi v visokotehnološke rastlinjake, bi nam to uspelo. In bi lahko bila primer dobre prakse Slovenija, ki dejansko ne bi bila odvisna od tujih trgov in pokazala, gledajte, mi imamo dovolj hrane, da lahko preskrbimo same sebe. Če pride do najhujše krize, če ne druga, imamo zelenjavo. Z zelenjavo tudi lahko preživimo. Pa še bolj zdravi bomo. To je res. Ampak, Niko, se ti zdi, da je to pri nas tudi dejansko v praksi izvedljivo. Ne? Zdaj, če pogledava zadnja dva ministra za kmetijstvo, smo si zapolnili bolj po aferah, ki nimajo toliko zveze z resorjem. Smo mi sposobni kaj tazga speljati, kar si ti zdaj povedal? Jaz mislim, da smo. Potrebno je samo najti pravi kader. Mi imamo dovolj dobrega kadra v Sloveniji, ki je seveda pripravljen, samo pač treba pozvoniti na pravo, na pravo zvonec in seveda ta kader je. V preteklosti se je pač dosti dalo v poljedelstvo, v živinorejo, v med, kar seveda ni ništa robe, da ne bo nesporazuma, ne kritiziram tega, premalo pa v visoke tehnologije. To pa zato, ker doslej ni bilo, pa to jim ne bo nerodno, ni nič narobe s tem, pač na ministrstvih ljudi, kjer so poznali to področje, to je novo področje. Ti imaš danes mlade doktore, mlade magistre na kmetijskih inštitutih, na naših fakultetah, ki se zdaj s tem ukvarjajo. Imaš pa že po eni strani, kar moramo biti ponosni, firme kot so Lušt, kot je Agraria, kot je ne nazadnje Pan Organics, kjer pa že to delajo. In če bi seveda, ker nas tudi fakultete dosti krat kličejo, pa si hočejo pogledati, ker hočejo delati študije, pa študentom kažejo seveda, ne, da bi jim radi približali to, vedno več bo ljudi šlo skozi te procese, ki naša podjetja za visoko tehnologijo tudi izvajajo, vedno več bomo imeli znanja. Naši tehnologi, tudi od drugih podjetij, ki imajo visoko tehnologijo, so tehnologi, ki so se dejansko naučili tehnologije v samem rastlinjaku, v sami pridelavi. Tega jih ni naučila šola, tega jih ni naučil noben drug. Te tehnologije se še ne učijo na veliko v šola, ne na univerza. In to ni še narobe. Je pa zdaj čas, da se seveda to tudi spremeni. In čas je tudi, da se spremeni mentaliteta oziroma logika na ministrstvu za kmetijstvo, da bodo začeli več vlagati v to vrsto pridelavo, ker to je prihodnost. Ker bo slej ali prej spet poletje, ki bo ali bo prevroče in bo vse pocrkalo, da se tak izrazim na nivah, ali pa bo prišla toča, ali pa bo suša, ali pa bo ne vem kaj, ali pa ne vem kako neurje in ne bo na nivah nič ostalo. V rastlinjakih roba bo, v rastlinjakih solata bo in bodo jo naši trgovci dobili in na koncu tudi naš potrošnik, ne glede na to, ali bo vuni ful toča, ali bo vuni 45 stopinj. Sej, Niko, jaz mislim, da bi se tudi naši gledalci strinjali, če bi Faktor sestavljal vlado, pa je žal ne, bi tebe sigurno čakalo mesto kmetijskega ministra. Ne? Ampak mogoče kdo od odgovornih sigurno gleda to oddajo, pa dobi kakšno dobro idejo. Nikoli ne veš. Ampak tole me zanima. Ne? Ko so prej govorila že bolj proti začetku oddaje o te razlike v ceni. Ne? Solata si rekel, potuje 4 dni iz Španije ali pa iz kjerkoli in potem je 20 centov cenejša, pa je ljudje raje vzamejo kot našo. Zdaj, Slovenci smo v določenih stvarih zelo patriotski. Kako zdaj spodbuditi, da rečem v narekovajih, ta patriotizem tudi pri tem, da bi bolj domače pridelke, domačo zelenjavo in tako naprej kupovali? S kampanjami, kar je ministrstvo za kmetijstvo in agencija za kmetijske trge tudi že v preteklosti delala, tu jih treba pohvaliti, je šlo v pravo smer. Zdaj so bile tudi kampanje za ekološko predelavo, tu bi vse eno opozoril, da ja, trend ekološke predelave je v redu in treba ga podpirati, že zaradi samega sistema pridelave in zaradi seveda ne uporabe pesticidov, ker pesticidi so tisti, kjer seveda na koncu pri otrocih pa pri ljudeh povzročajo alergije, včasih tudi raka in tak naprej. Spravi, zelo škodljiva zgodba in premalo se govori o tem. Ampak s kampanjami, da dejansko s tem, ko ti kupuješ lokalno pridelano hrano,
pomagaš ne samo podjetju kot takemu, ampak nasplošno celotnemu slovenskemu gospodarstvu in kmetijstvu. Namreč bolj bo povpraševanje, spravi, manj bomo kupovali tujo zelenjavo in tuje sadje, več bo povpraševanje po slovenski. In niso problem slovenski trgovci bodo rade volje dali, slovenski trgovci so tudi pripravljeni plačati več za slovensko pridelavo, ker se zavedajo, da sama pridelava in sama proizvodna cena ne more biti enaka v Sloveniji pa v Kanadi. In so pripravljeni tudi ponuditi več. Na koncu je pa seveda človek tisti, ker je potrošnik, kupec, naše državljanke in državljani, ker plačajo predelek in seveda se odločijo ali bodo kupili cenejšega ali pa dražjega. Mi imamo malo v Sloveniji to težavo, da mogoče preveč kupujemo na zalogo, ko so akcije, kupujemo zelo zato, ker je nizka cena. Ne, dajmo pogledati res bolj realno. Ali je res vredno šparati na zelenjavi, ki je 20 centov ali pa 30 centov dražja, pa kupovati italijansko oziroma kjerokoli tujo robo, namesto slovenske robe, ki pa je dejansko prepotovala par kilometrov. Še to, zaradi naše majhnosti, imamo najmanjše transportne poti. To, kar mi pridelamo, naše sodelavke pa sodelavci pridelajo zjutraj, pride v petih službo, do devetih spakira, ob devetih gre proti skladišču v Ljubljani, skladišče prevzame, drugi dan ob 8 zjutraj je pridelek že na trgovski polici. To je manj kot 24 ura. Tega druge države si ne morejo privoščiti, ker je enostavno preveč. In ne samo, da so kratke transportne poti, zaradi tega je tudi svežina pri nas dosti boljša kot drugje, seveda je to tudi vpliva zelo dobro na okolje. In ko me čakam, seveda, da bodo enkrat takšne transportne vozila, ki bo seveda ne bodo imele preveč izpušnih plinov, da še bom to zadevo rešili, ampak ravno zaradi tega. Ne šparati seveda na zelenjavi, na sadju, ker rešiti dajmo več, kupujmo slovensko, kupujmo tudi ekološko, se pravi tisto, kar vemo, da je dobro, da je kakovostno, da ni potovalo tisoče kilometrov in seveda, da je slovensko. Niko, pri koncu vdaje sva, tako da nakratko, če lahko, če 4 leta, kje bo Slovenija glede prehranske varnosti, glede pridelave zelenjave, na način, kot se ga danes ti nam opisal? Če bo šlo v smer, pa imamo Lušt, pa imamo Panorganik, spodulji agrarja, v Primorju dela nekaj v tej smeri, da bodo se ta podjetja seveda širila, kar se tudi širijo, delala pridelavo v visoki tehnologiji, da potem spodbudila tudi kakšne druge pridelovalce, da se odločijo, ni enostavno, seveda gre za milijonske zneske, milijonske investicije in ne nazadnje, tudi če agencije za kmetijske trge da, če ministrstvo da denar, na koncu si ti tisti pridelovalec, kjer je moraš vložiti, dati kredit, napisati hipoteko in na koncu je vse od tebe odvisno, če seveda, če izdržiš. Ampak, če bodo prave politike, prave spodbude. Lahko čez 4 leta ali pa čez par let, 4 leta prehitro, čez par let postane Slovenija dejansko v večini predelkov, ki smo jih prej omenila, 100% samooskrba. In to bi mogel biti cilj. Da potem takrat, ko je bilo lani v 2020, ko je bila blokada v Italiji, ko se je govorilo, ja, zdaj pa bodo se meje zaprle zaradi COVID-a, ko smo se bali, da dejansko zelenjave več ne bo več tega strahu. Dejansko ga ne bo, ker bomo dejansko imeli vse predelano doma. In na to pozitivno noto danes skončujeva. Niko Mihulič, direktor prodaje Panorganiksa, najlepša hvala za tvoje današnje komentarje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil o tem, kaj pomeni prehranska varnost, že 732. faktor na TV3. Gledajte, naša vdaja tudi ta konec tedna, mi pa se v živo spet vidimo v ponedeljek, ko bomo komentirali, kakšno vlado sestavlja dr. Robert Golob. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.